ko boste sam začeti. Vsem skupaj en lep pozdrav in dobrodošli vsem, ki ste prišli sem in tudi našim gledalkam in gledalcem, ki nas spremljajo v neposrednem prenosu. Torej, lep pozdrav. Danes začenjamo z drugo sezono Demokracija magazin Tura, v katerem predstavljamo avtorje knjig, bodisi prevajalce, bodisi zanimive goste. Tokrat bomo predstavili knjigo švedskega avtorja Vrnitev resnične desnice, ki jo je prevedel v slovenščino Andrej Sekulovič, ki je poleg mene. Lep pozdrav. Lep pozdrav vsem gledalcem. Andreja mi ni treba, z Andrejem se bova tikala in naj nama gledalci ne zamerijo te nerodnosti ali predrznosti, ampak poznamo se že nekaj časa, poleg tega so sodelavci na Demokraciji, tako da se bova kar lepo tikala. Bralcem Demokracije Andreja ni treba posebej predstavljati, ampak za tiste, ki ga pa ne poznajo, naj povem, da je že skoraj desetletje aktiven v identitarnem gibanju Slovenije. Je najprej bil zunanji sodelavec Demokracije, zdaj je redno zaposlen, je novinar revije Demokracija, hkrati je urednik portala Rodoljub, je pisec, pisatelj, esejist, analitik in letos je prevedel tole knjigo Vrnitev resnične desnice, ampak preden začnemo o tej knjigi, bova začela, Andrej, z volitvami na Švedskem, ki so bile pred kratkim. Še posebej zato, ker je avtor Daniel Friberg, o katerem boš ti pol malo več povedal, tudi Šved. Na Švedskem so relativni zmagovalci, so bili sicer socialni demokrati, ampak na desnici so zmagali švedski demokrati in so tudi oblikovali vlado. Pravzaprav ne vlado, v vladi, v koaliciji so 4 stranke, zmerni, liberalci in krščanski demokrati, s tem, da so švedski demokrati bodo bili podporniki vladne koalicije iz opozicije. Zdaj, kar mene zanima, kaj se je pravzaprav zgodilo, da je šlo do nekega obrata na Švedskem? To je prvo vprašanje. Drugo pa je, če imaš kakšne informacije, kakšen je odziv volivcev švedskih demokratov, ki so se odpovedali, da so formalno v vladi? V redu, ne, zdaj vam za začetek, če že govorimo o švedskih demokratih, bi seveda lahko tudi izpostavil, da je tudi sam avtor knjige Daniel Friberg bil en kratek čas na začetku tudi aktiven pri švedskih demokratih, dokler se ni pač odločil za eno bolj metapolitično delovanje, o čemer bomo tudi malo kasneje več povedali. No, zdaj v bistvu to, kar se dogaja na Švedskem, torej, da je zmagala ena desnica oziroma desna sredina. To v bistvu, nekateri so na tem mogoče presenečeni, ampak v bistvu jaz osebno mislim, da je to pač v bistvu ena posledica stvari, ki se na Švedskem dogajajo že desetletja. Švedska je bila v bistvu ena precej varna in tudi relativno uspešna družba, tam nekje prej, recimo, ko je bila še homogena, če lahko temu tako rečemo, relativno homogena, dokler niso socialni demokrati se odločili, ko so bili na oblasti v 70-ih letih, torej leta 1975, da spremenijo migrantsko zakonodajo in da v bistvu odprejo švedske meje migrantom. Zdaj, dobrih 40 let po temu, vidimo recimo posledice, za primerjavo lahko recimo omenimo to, da leta 1975, ko se je zgodil ta preobrat, je bilo recimo prijavljenih posilstv na Švedskem okoli nekaj čez 420, mogoče 421, leta 2017 jih je bilo pa več kot 7200. S tem, da statistike seveda kažejo, da ne bi bilo celo do 80% storilcev ne švedskega porekla in večinoma tudi ne evropskega porekla.
Torej, poleg tega vemo, da imamo danes na Švedskem tako imenovane no-go cone, kjer v bistvu avtohtono prebivalstvo niti ne sme vstopati, da imamo neko vrsto prostovoljne segregacije, kjer torej migranti živijo zase, da imamo pač konstantne spopade, narašča recimo število žrtev, ki so bile ustreljene na leto in tako naprej. Tako da je pač v bistvu na nek način popolnoma logično, da v takej situaciji so se ljudje začeli obračati k neki stranki, ki v bistvu hoče preprečiti predvsem ilegalne migracije in ki hoče na splošno migracije omejiti. Zdaj, kar se tiče odziva, mislim, da se tukaj lahko nekako ozremo na švedske identitarce in švedske nacionaliste, ki so volitve komentirali na družbenih omrežjih. Torej, jaz sem predvsem opazil, da kljub temu, da pišejo, da mogoče ta trenutna vlada ne bo dosegla nekih res korenitih sprememb, da je to vsekakor korak v pravo smer in tudi, da gre za eno moralno zmago. Zdaj, korak v pravo smer je to seveda ravno zato, ker to pomeni, da imajo pač Švedje dost stanja, kakršno je bilo do zdaj, da si želijo enih sprememb. Če govorimo o moralni zmagi, je pa verjetno tukaj treba izpostaviti to, da kljub temu, da so švedski demokrati stranka, katero mediji konstantno označujejo za neke neonaciste, za neke skrajneže, za neko skrajno desnico, da je kljub temu veliko ljudi pač za to stranko glasovalo. Ker pač pomeni, da očitno levica nima več tako močnega prijema nad javnim mnenjem, ker pomeni, da očitno tudi ta levičarska hegemonija v švedski družbi in tudi recimo v Italiji in v kakšnih drugih državah, kjer je desnica imela dobre rezultate ali pa zmagala na volitvah, enostavno, da ta levičarska kulturna hegemonija več ni tako trdna, kot je včasih bila mogoče. Tako da, kaj bi tukaj lahko še dodal, mislim, da so pač ljudje v bistvu spregledali to levičarsko igro, da pač vse svoje nasprotnike, vse, kar je malo bolj desno od levice, označujejo za neke fašiste, za neke ekstremiste in da preprosto več tem tako imenovanim osrednjim medijem, ki so pod krinko neke objektivnosti, v bistvu samo, lahko bi rekel, tudi propagandno orodje globalizma, da jih pač enostavno več ne upoštevajo, kot so jih mogoče upoštevali včasih. Je pa nekaj zanimivo, in Švedska je očitno tle ena redkih držav, da je prišlo do tega. Namreč, da je med volivci desnice največ mladih, se pravi, predvsem mladih, starih od 18 do 29 let. Ja. Kako si to razlagaš? Čisto preprosto povedano, konec koncev so tudi mladi tisti, ki velikrat so, če lahko temu tako rečem, neke žrtve množičnih migracij. Konec koncev imamo veliko primerov, kjer so recimo mlajša dekleta spolno napadena s strani migrantov, kjer recimo mladi več ne morejo normalno hoditi pač po ulicah svojih mest, po ulicah mest, ki so jih konec koncev njihovi predniki zgradili najbrž za njih, ne pač za neke tujce iz Afrike, Bližnjega vzhoda ali ne vem, Azije, in da pač enostavno se tudi mladi očitno želijo sprememb. Je pa tudi treba povedati, da se mogoče tudi švedski demokrati in te stranke, katere recimo levičari tudi označujejo za populistične, da imajo mogoče tudi oni nek pristop, ki je mogoče mladim bolj privlačen, kot recimo so ga imele mogoče včasih kakšne desne stranke. Tudi med švedskimi demokrati najdemo mogoče tudi kakšne ljudi, ki so malo mlajši in tako naprej. Če se ne motim, so oni tudi imeli razne mogoče shode, ki so bili recimo posebej organizirani za njihove podmladke in tako naprej. Tako da mislim, da tudi to, da se mladi odločajo bolj za desnico, tudi ni tako presenetljivo. Švedski demokrati so, bom rekel, relativno mlada stranka, koliko nekaj več kot 30 let. Ja. In prvi so prišli v parlament leta 2010, relativno dokaj hiter napredek do zmage na desnici. Ja, to je res, ampak kot pravim, jaz tudi mislim, da je pač to posledica tega, da tako kot je bil recimo njihov napredek relativno hiter, se je tudi recimo tudi v zadnjih 10-20 letih so se tudi te množične migracije zaostrovale. Vemo, da je Švedska takrat, ko je bila ta tako imenovana migrantska kriza po letu 2015, ogromno migrantov sprejela in tako naprej. Tudi statistike, ki sem jih preomenil, so recimo iz leta 2017.
In, in to, da pač ljudje podpirajo švedske demokrate, je seveda ena reakcija na to. Ne. Bi pa lahko mogoče še to dodal, da na Švedskem, kot vemo, tudi vlada ena predvsem močna hegemonija, lahko bi temu rekli hegemonija politične korektnosti. In recimo danes tudi vidimo, da so levičari recimo začudeni, ali se pa vsaj pretvarjajo, da so začudeni, kako to, da kar naenkrat in Švedska in Italija in tako naprej pač izbirajo ene take desne stranke. Ampak v bistvu je tudi mogoče stvar v tem, da enostavno si ljudje tudi mogoče v javnosti ne upajo izraziti to, da bi radi za švedske demokrate glasovali, zato ker enostavno levica ustvarja eno ozračje, v katerem v bistvu nekako ne obstaja več neka resnična svoboda govora, oziroma bi nekdo, če bi to javno rekel, mogoče bil napaden in zato pač o tem molčijo, tega ne bojo izrazili, bodo pa pač to v privatnosti volilne kabine vseeno pač pokazali. Preden nekaj rečeva še o tej resnični desnici ali novi desnici, jaz sem še nekaj pač dodal. Švedska je bila ena prvih evropskih držav, ki se je pod vodstvom socialnih demokratov, takrat bil Olof Palme, odprla migracije. Ta prvi val je bil v 70-ih letih iz Balkana, potem je sledil val Arabcev in danes iz Afrike. Se je pa zgodilo še nekaj, namreč na Švedskem je na začetku tega tisočletja prišlo do res dveh brutalnih umorov, kot je bil recimo tale v Franciji, zdajle Lola, prva žrtev je 17-letni Daniel Vrestren, ki ga je ubila migrantska banda, druga nekaj let kasneje pa še bolj znan umor Elin Kranz, ki jo je posilil in ubil neke Etiopice. To je bilo, mislim, ravno leta 2010 in mladi, prej sem omenil shode, da mladi organizirajo in ravno pri tem umoru prvega fanta vsako leto poteka neka komemoracija, na kateri se zbere 1000 mladih v procesiji v spomin na to žrtev. In tudi te žrtve so najbrž pripomogle k temu, da so se mladi začeli drugače obnašati. Zdaj pa, če se vrnemo k resnični desnici, bi lahko švedske demokrate šteli k resnici, k novi desnici. Zdaj, ko govorimo o novi desnici, je tukaj pač treba vedeti, da nova desnica je en tak precej splošen izraz. In imamo tudi po Evropi recimo tudi kakšne druge politične stranke, ki ali imajo celo v svojem imenu nova desnica, ali se pač predstavljajo kot nova desnica. Ampak, ko govorimo o novi desnici ali po tako imenovani resnični desnici v sklopu te knjige od Friberga, on tukaj govori v bistvu specifično o eni miselni šoli nove desnice, ki je v bistvu nastala konec 60-ih let v Franciji in se je v bistvu razvila okoli think tanka Grece, kar bi pomenilo Združenje za raziskave in študije evropske civilizacije in pa predvsem okoli enega izmed ustanoviteljev Grece in sicer francoskega filozofa Alana de Benoista. Na začetku so recimo pri tej novi desnici od vidnejših identitarnih avtorjev sodelovali tudi avtori, kot so bila recimo Dominique Venner in Guillaume Fay, ki sta šla sicer kasneje svojo pot. Ampak hočem reči, da v bistvu Daniel Friberg se tukaj specifično ukvarja z idejami te miselne šole nove desnice. In ta nova desnica, jaz sem s Fribergom, ti se boš seveda spomnil, naredil en intervju za Demokracijo par let nazaj in on je tudi v tem intervjuju rekel, da je bil na začetku, ampak da je potem, ne pri švedskih demokratih, ampak da je potem pač videl, da ga pač bolj privlači ta tako imenovana metapolitika, torej to nekako vplivanje na javno mnenje, neka analiza trenutnega družbenega vzdušja in tako naprej. Pa daj da nekaj prvo razjasnim metapolitika. Metapolitika je tudi relativno nov pojem v Sloveniji, nov pojem tudi nova desnica. Kaj je to pravzaprav metapolitika? Metapolitika, v bistvu ta izraz se nekako, je to že pač izraz, ki že nekaj časa obstaja, se je pa nekako najbolj s tem vzponom teh identitarnih gibanj tudi razširil. Metapolitika je pač v bistvu kakršnokoli delovanje ali kakršnokoli prizadevanje za določene politične cilje, ki v bistvu poteka izven strankarske politike oziroma izven politične arene. Torej, metapolitika oziroma naloga metapolitike je, da nekako poskuša analizirati
trenutno družbeno vzdušje in trenutne prevladujoče vrednote in da potem v bistvu v sklopu te analize poskuša tudi nekako dojeti, kako so te vrednote ratale prevladujoče v eni družbi in potem tudi razmisliti, kako na te vrednote vplivati, da bi pač določeni politični smeri, določeni politični ideologiji ali pa mogoče ne prav politični, poleg politične ideologije, mogoče tudi določenim svetovnim nazorom, nekako te vrednote bolj približali oziroma v skladu s to neko ideologijo določene metapolitike te vrednote tudi preoblikovali. Naprimer, zdaj, če damo primer, tako je potem recimo naloga desne metapolitike, da neke izrazito liberalno leve vrednote, ki danes prevladujejo v družbi, proba nekako nadomestiti z enimi vrednotami, ki bi pač pomenile neko vračanje k evropski tradiciji, oziroma mogoče niti ne to vračanje kot nek preporod evropskih tradicij, nek ponoven vzpon neke nacionalne in konec koncev tudi rasne zavesti in tako naprej. Tako da v bistvu, kar se tiče v praksi, je metapolitika lahko kakršnokoli delovanje, tudi recimo taki pogovorni večeri, bi lahko rekli, da so lahko del metapolitike, potem seveda izdajanje knjig, revij, organiziranje kakšnih think tankov, pa vse do kakršnekoli politične aktivnosti, recimo na družbenih omrežjih, snemanje podcastov in tako naprej. To bi vse spadalo v metapolitiko. Torej, če prav razumem, je metapolitika nek odziv na politični aktivizem levice. V bistvu, če pogledamo nekako korenine te metapolitike, recimo, katere je tudi nekako glavna strategija te nove desnice, bi lahko rekli, da v bistvu preko metapolitike je tudi levica nekako dosegla to, da ima danes to neko kulturno hegemonijo na Zahodu in v Evropi, v Ameriki, tako naprej. Zato, ker pač eden izmed italijanskih marksistov, član italijanske komunistične stranke, Antonio Gramsci, je v bistvu, ko je bil v 20. in 30. letih v zaporu, potem, ko v Italiji ni uspelo pač komunistom priti na oblast, je pač razmišljal, zakaj se je to zgodilo, kako to, da je pač komunizmu spodletelo, in je pač prišel do zaključka, da v bistvu, če hoče neka politična opcija, posebej neka politična opcija, ki ima precej različne cilje od nekih prevladujočih vrednot v neki družbi, ki hoče korenito spremeniti družbo, če hoče taka politična opcija priti na oblast, da mora potem v bistvu ustvariti eno kulturno hegemonijo, da mora predtem nekako pripraviti družbo, spremeniti družbeno vzdušje, vplivati na družbeno mnenje in tako naprej. In tako je potem v bistvu Gramsci prišel do tega, čemur je kasneje en študentski komunistični vodja iz Nemčije v 70. letih dal ime Dolgi pohod skozi institucije. Dolgi pohod skozi institucije pomeni seveda to, da se pač proba levica nekako lahko bi rekel tudi infiltrirati, oziroma da pač proba pridati na določene položaje, iz katerih lahko začne oblikovati javno mnenje in da ustvarja tudi eno svojo hegemonijo, preko katere potem v bistvu proba vplivati na družbo, na družbene vrednote in na vsakdanje poglede povprečnih prebivalcev družbe. To je treba levici priznati, da ji krije dobro uspeva. Seveda govoriš o kulturnem marksizmu. Ja, seveda. Ki je pač levi medijski mainstream ga označuje za teorijo zarote. Jaz sem zadnjič bral, da to ni več kulturni marksizem, to je kulturni terorizem. Ja, definitivno, da je to kulturni terorizem. Zdaj samo to bi omenil, glede na to, da si prej rekel, da je pač levici to kar dobro uspelo. Je treba vedeti, da po drugi strani so tudi recimo kulturni marksisti, Frankfurtska šola in tako naprej. Frankfurtska šola je rojstni kraj kulturnega marksizma. Da so tudi oni v bistvu imeli tudi določene sponzorje, določene ljudi, ki so pač v bistvu tudi to podpirala, ki so jih pač tudi finančno podpirali in tako naprej. Tako da poleg tega, da je pač levica bila v tem pogledu sposobna, je tudi imela nek kapital za sabo. To pa vsekakor, namreč, ko je pač Frankfurtska šola, njihovi predstavniki ideologa, kakorkoli pač rečemo, ko so prebegnili iz Nemčije v ZDA, tukaj treba vedeti, da so pobegnili pred nacionalsocializmom, oni so bili pa internacionalni socialisti, pač iste baže so bili.
so tam najprej bili profesori, na to so okužili študente. Svoje zadnja leta so te gospode preživeli v Švici. Seveda vsi v dobrih vilah in vsi navdušeni nad švicarsko pregovorno bančno tajnost, ko si govoril o financerjih in sponzorjih. Zdaj, knjiga od Friberga je nekakšen priročnik, ne, so tudi nekateri nasveti, recimo glede spolnih vlog. Ti nasveti me malo spominjajo na tisto knjigo Saula Linskega Pravila za radikalce. A je to kakšna kontra knjiga? Jaz po pravici povedano mislim, da Daniel Friberg, ko je te nasvete vključil v knjigo, da ni imel tega namena, da bi direktno kontriral Alinskemu in njegovim pravilom za radikalce, ampak v vsakem primeru pa lahko te nasvete tudi tako dojemamo oziroma jih lahko vzamemo kot neko, nasplošno gledano, kot neko protiutež, recimo. Ne. S tem, da tukaj obstaja ena precejšnja razlika in sicer, da vsaj, kako se jaz spomnim, so ta pravila za radikalce v bistvu najbolj nekako se ukvarjajo z neko politično, pa lahko bi rekla tudi metapolitično dejavnostjo in s tem, kako se je treba, recimo treba organizirati razne manjšine in tako naprej, da se potem preko njih v bistvu ruši nek družbeni red. Medtem kot ti Fribergovi nasveti so pa velikrat tudi, lahko bi rekel, bolj neke smernice, ki so predvsem namenjene posameznikom tudi v vsakdanjem življenju, ki niso nujno politične, ampak gre bolj za to, kako lahko v eni dobi, recimo lahko bi rekel materializmu, v eni dobi, ki je precej dekadentna, kako lahko posameznik v takšni dobi, v takšni družbi živi neko življenje, ki je v skladu z nekimi evropskimi tradicijami, z nekimi resnično evropskimi vrlinami in vrednotami. Ne. Zdaj, od teh vrednot bi lahko recimo tukaj rekel, da med te vrednote recimo spadajo take splošne vrednote ali vrline, kot so recimo čas, zvestoba, tudi recimo ideja, da se pač nekdo bori za to, kar verjame, da se bori za to, kar je prav, ne glede na to, kakšna je dejanska možnost zmage, potem seveda tudi en občutek odgovornosti do svoje etnokulturne skupnosti, pa tudi do svojih potomcev in prednikov, en občutek tudi mogoče nacionalne pripadnosti in tako naprej. Ne. In seveda nekako ti nasveti nekako usmerjajo, seveda napisani so tako, da nekako najbolj so namenjeni mlajši populaciji in nekako usmerjajo, kako živeti v skladu s temi evropskimi tradicijami. Ne. V času, ko se v bistvu te tradicije velikokrat dojemajo na en zelo posmehljiv in ciničen način, če niso sploh osobražene, ne, recimo take zadeve, kot je danes neka skrb za svojo etnokulturno skupnost ali pa nacionalni ponos ali pa tudi rasni ponos, to so pač danes stvari, katere levica seveda sploh noče tolerirati, ne, jih hoče izkoreniniti iz družbe. Ne. Švedska je pravzaprav zrasla na teh vrednotah, o katerih ti govoriš. Prej si govoril, Švedska je bila precej homogena. Ja. Res je, v 19. stoletju je bila Švedska ena najrevnejših držav na svetu. Ne, bila manj razvita kot Kongo pod belgijskim vplivom. Takrat so Švedi prevzeli, bom rekel, mogoče malo bogokletno liberalizem. Samo to ni isti liberalizem, o katerem govorim danes. Friberg tudi omenja, Friberg prizna, da je Švedska uspela ravno zaradi liberalnih ekonomskih politik, ampak je hkrati ohranila to homogenost, etno homogenost. Ko se je ona odprla navzven, je bilo geslo blago ja, ljudje ne. Zaradi tega je toliko dolgo časa tudi ostala etnično zelo homogena. Ampak greva Andrej, k tvojemu predgovoru, namreč začneš ga politično zelo nekorektno, ne? Da pač desnico označuje neenakost. Levica gradi ravno na nasprotno. Ja, v bistvu začne z enim citatom od Jonathana Bowdena, za katerega bi lahko rekel, da je pač to bil angleški avtor, za katerega bi lahko rekel, da je nekako predstavnik idej nove desnice v Angliji ali pa v Britaniji širše.
On je sicer tako zelo kratko in jedrnato opisal desnico, da desnica v bistvu pomeni prepričanje o neenakosti ljudi. Ne. Torej, če levica pač veljamo nek egalitarizem, pa neko popolno enakost, za katero lahko rečemo, da je tudi na nek način ena istost, da so vsi isti, ne, da so vsi tako imenovana, tukaj lahko se obrnemo tudi na to teorijo tabula rasa, ne, da so v bistvu vsi ljudje obrazcu tako imenovano nepopisan list papirja, nad katerim lahko neskončno izvajamo nekega, oblikujemo in neskončno izvajamo neke družbene eksperimente. Potem po drugi strani v bistvu desnico označuje neka vera v določene organske hierarhije in tudi, kot sem rekel, neko neenakost človeštva, ne. Ker pa nujno ne pomeni neenakost v smislu nekih vrednostnih sodb, ne. Kot bi recimo to zdaj levičarji si interpretirali ali pa liberalci, v smislu, da zdaj, če rečemo neenakost, to pomeni, da nekoga, za katerega mislimo, da recimo, če mislimo za neko ljudstvo, da je pač drugačno od nas, da pač to polagamo neke vrednostne sodbe, da je zato manj vredno, da je nekdo več vreden. Ne. Tukaj enostavno gre samo za neko priznavanje naravnih zakonov, za priznavanje tega, da pač je človeštvo raznoliko. Ne. Tudi nova desnica v bistvu to priznava in pač v bistvu ena specifičnih tudi idej nove desnice oziroma karakteristik, bolj rečeno je to tako imenovani etnopluralizem. Etnopluralizem zanika kakršnekoli vrednostne sodbe o več vrednosti, nič vrednosti narodov ali ras, se pa zaveda, da so zaradi določenih rasnih razlik, ki so pač nepremostljive, da je pač zaradi tega multikultura ali pa multirasna družba zelo slaba ideja, ne, da pač nema vsak svojo domovino, v kateri živi in v kateri se pač razvija v skladu z njegovimi karakteristikami. Ne. Tako da gre v bistvu za eno tako neenakost, ki pa samo priznava to različnost človeštva in različnih ras in različnih ljudstv. Ne. Konec koncev pa lahko tukaj tudi dodamo, da tudi ta neenakost, da ko govorimo o tej neenakosti, ne govorimo specifično samo o teh precejšnjih razlikah med različnimi recimo ljudstvi, ki pripadajo različnim rasam, ampak konec koncev tudi znotraj neke nacionalne ali pa rasne skupnosti obstaja določena neenakost v smislu, da jaz recimo mogoče nisem recimo najboljši matematik in v tem pogledu ne moram reči, da sem enak z nekom, ki obvlada matematiko, nekdo, ki recimo mogoče mu ne gre najbolj recimo pisanje ali pa v tem ni najbolj spreten, ne more reči, da je pač enak meni in tako naprej. Vedno obstajajo določene neenakosti ali razlike med ljudmi. Vse smo si že biološko različni. Seveda, ja. Ti imaš kratke lase, jaz sem malo daljši. Ti si večji, jaz sem manjši. Ja. Nasploh levica, oziroma zadnje čase, ta progresivizem daje nekaterim pojmom, ki so bili včasih zelo jasni, povsem drugačen pomen. Ja, definitivno levica se zelo dobro zaveda, da boj, katerega bije konec koncev od konca druge svetovne vojne, je pač v bistvu kulturni boj. Ne? In v takem boju so glavno orožje seveda besede. Ne? In to pomeni, da pač v bistvu levica izkorišča in prilagaja besede, kot njej odgovarja. Ne? Recimo en dober primer take, rečemo temu, levičarske evolucije določenega izraza je recimo evolucija izraza, ki ga levica zelo rada uporablja za vse, ki se z njo ne strinjajo, to je seveda izraz rasizem, ali pa da nekomu reče, da je pač rasista. Ne. Na začetku je v bistvu bi lahko rekli, rasizem bil nek izraz, ki je predvsem označeval recimo, jaz bi rekel tam že v 18. ali 19. stoletju ljudi, ki so se nekako hoteli ukvarjati s temi rasnimi razlikami, ki so pač to hoteli preučevati. Potem so v bistvu levičarji in v bistvu eden, ki je nekako dal političen naboj izrazu rasizem, v negativnem smislu je bil Leon Trotski, ne? Ker seveda tudi Sovjetska zveza je bil en multikulturen, multirasni imperij. Ne? In je pač v bistvu Leon Trotski in levičarji nasplošno tudi na zahodu nekako se podrazumevalo po to besedo, v bistvu se je podrazumeval neke vrste, če lahko temu tako rečem, rasni šovinizem, torej v smislu, da ti spet misliš, da je neka rasa manj vredna od tebe, da si ti več vreden, da imaš nek prezir do nekoga, ne, zato ker je, da pa tudi recimo, ne, da nekoga celo, da izražaš neko rasno sovraštvo do nekoga in tako naprej. Ne. No, danes pa v bistvu niti to več ne pomeni izraz rasizem, ampak levičarji v bistvu za vsakega, ki se pač ne strinja z njihovim pogledom, da je recimo, ne vem, rasa samo družbeni konstrukt, ker je pač samo po sebi neumno, bi lahko rekli, in smešno,
ali pa kdo sploh govori o nekih rasnih razlikah, kaj potem levičarji že tako označuje za rasista. Ne? In tako je v bistvu ta beseda od tega, da je imela pač nek v bistvu na začetku nepolitičen pomen, bi lahko skoraj rekli, do tega, da je postala neko orožje levičarjev, do tega, da je pač označevala recimo potem nekoga, ki ne bi se več vredno počutil zaradi svoje rase, je pač v bistvu smo prišli do tega, da zdaj, če samo recimo neke objektivne študije, recimo o tem, da imajo različne rase, različne značilnosti, pač si upaš o teh študijah javno govoriti, da te pač tako označijo za rasista. Ne? Pač, če greš ti proti določenim dogmam levice, te pač označijo za rasista in tako naprej. Ne samo levičarski aktivisti. En teden nazaj je Parlamentarna skupščina Sveta Evrope sprejela resolucijo, kjer je jasno napisano, da bo islamofobija, pod katero razumemo kritiko islama, označena kot rasistična, kar je seveda noro. S tem muslimane povzdigne na raven rase. Ja, seveda, ne, to je pač smešno, da se potem tudi oni na koncu nekako zapletajo v te svoje izraze. Ne vemo, da pač islam je veroizpoved, konec koncev imamo tudi v Evropi recimo bošnjake, ki so recimo beli, pa so pač recimo muslimani, ne, torej gre pač za veroizpoved, ne za raso, zato pač to samo po sebi ne more biti rasizem, ne. Ob tem je pač treba povedati, da je sploh nasplošno ta izraz fobija, ki pač seveda, kot vemo, označuje nek iracionalen strah, tudi ena priljubljena beseda levičarjev in danes pač ne vemo, v zadnjih 10 letih se cel kup teh fobij pojavil, od islamofobije do transfobije, do ne vem kakšnih fobij. Tako da ja, tudi to je recimo en tak primer teh levičarskih uporab določenih besed in izrazov. Zdaj pa za konec te predstavitve samo še nekaj. Friberg sodeluje tudi pri švedskem think tanku Modpol, ki je nekakšna ideološka podstat nove švedske desnice. Kaj je poslanstvo tega think tanka? V bistvu, kot sem tudi že prej povedal, tukaj gre pač za en metapolitičen think tank in pač poslanstvo metapolitike in vseh teh think tankov je v bistvu vplivanje na javno mnenje, spreminjanje javnega mnenja, poskusi, da se pač o določenih temah začne govoriti znotraj enega, rečemo temu bolj mainstream diskurza in tako naprej. In v bistvu Friberg je tudi rekel, da pač v bistvu ni treba zdaj recimo nekako ločiti politiko in metapolitiko, ampak kot Friberg piše v knjigi, je pač v bistvu metapolitika predhodnica politike. Metapolitika nekako pripravlja teren in pač v bistvu poskuša tako vplivati na določene vrednote, na neke prevladujoče vrednote, da potem recimo določene politične stranke, ki imajo pač neke iste ideje, v bistvu lahko pridejo na oblast, recimo, da jih vse več ljudi podpira in tako naprej. Tako da rečemo Modpol, podobno kot je recimo tudi Grece bil v Franciji, si pač v bistvu to vzema za svoj cilj in za svoje dejavnosti, torej metapolitično delovanje. Ni pa politično angažiran. Modpol ne politično, kot je ni politično angažiran. Think tank, tako kot tudi recimo Grece ni bil. Seveda recimo določeni člani think tanka Grece v Franciji so bili povezani recimo z Le Penovo stranko ali pa s kakšnimi drugimi strankami, kakšni posamezniki seveda podpirajo določene stranke, konec koncev tudi Friberg, ki je recimo v knjigi precej kritičen do neke, kako on temu pravi, konvencionalne ali pa bolj zmerne desnice, do te politične desnice, da pač ne vem, ni dosti mogoče odločna, da se preveč podreja levici. On tudi reče, da po drugi strani pa tudi tisti ljudje, ki govorijo, da so pač vsi politiki itak prodani in da nič več nima smisla, da prav tako, da tudi nimajo prav, in da v bistvu moramo delati s tem, kar imamo in da je še vedno pač bolj podpirati neko stranko, ki je vsaj proti ilegalnim migracijam, kot pa dovoliti, da na oblast pridejo neki histerični levičarji, ki bodo na koncu preko sovražnega govora tudi vse take think tanke in vse take dejavnosti enostavno prepovedali. Ampak nasploh je značilnost evropskih, kot je pravi, zmernih strank, jaz bom rekel, nekako klasično desnih strank, recimo v Nemčiji, Krščansko-demokratska unija, Ljudska stranka, v Avstriji se te zmerne stranke, zmerne desnice oziroma desne premikajo na levo, kot bi se bale kakšne prevelike kritike s strani levice ali napadov za izrazi, kot so rasizem, fobija. In kako si to razlagaš?
Ja, seveda, ne, danes pač, kot smo se že pogovarjali, živimo v časih, kjer nekako levica na tem področju prevladuje, kjer obstaja ta neka njena kulturna hegemonija, v določeni meri tudi politična hegemonija. In zato pač seveda razlike, če imaš ti nek think tank, pa pač počasi zbiraš somišljenike, pa hočeš na dolgi rok vplivati na temelje družbe, ali pa če imaš ti stranko, pa so v bistvu volitve, ki so recimo čez 2 ali pa 4 leta pomembne, ne. Torej se moraš potem nekako mogoče bolj prilagajati in se mogoče se tudi včasih prisiljen, da se pač moraš podrejati te neki levici. Ne. Zdaj, kako je to uspešno ali pa smiselno, je to pač druga stvar, ne. Ampak seveda take stranke, če hočejo imeti pač volivce in če hočejo dobiti glasove, vejo, da zdaj, če jih bo levica označila za rasiste, da bo mogoče del glasov izgubili, ne. Je pa to, kar sem na začetku rekel, da se tudi to počasi spremenja, ker konec koncev in Melonijeva v Italiji, ki so jo seveda označevali za fašistko, in švedski demokrati, ki jih konstantno označujejo za neonaciste, so pač kljub temu dobili dobre, Melonijeva je seveda zmagala, švedski demokrati so tudi v bistvu dobili zelo dobre rezultate, ne? Tako da očitno tudi Evropejci počasi so nekako spregledali skozi to medijsko igro levice. Moraš biti pa seveda potrpežljiv, načelen in konsistenten v svojem delovanju in idejah, da se bo poznalo čez nekaj let, kar normalno ne moreš prenti dobiti volitve, ko samo po 4 letih delovanja. Andrej, hvala za tole, to bilo vse. Jaz bi naše obiskovalce in gledalce pozval, naj kupijo tole knjigo. Je sicer zgleda, ko bi rekel, zelo tanka, ampak je precej zgoščeno napisana. Kupite jo in preberite ne samo zaradi teksta knjige Friberga, ampak tudi in predvsem zaradi izjemnega uvoda, spremne besede, prologa, kakorkoli bi pač rekel, k slovenski izdaji, ki ga je napisal prevajalec knjige. Zares izjemen tekst. In hvala, da ste nas gledali, hvala, da ste prišli. Andrej, hvala, da si bil gost. Seveda. Vsem skupaj lep pozdrav in nasvidenje.